in kaj. Ali sviđa. Para, katra. Samo mi se čakamo, sam da se usedel, pa gremo za vse. Gremo si, samo sem, da gremo si gor. Tako? Ja, ja. Ok, hvala lepo. Se da uk pogovarjali. Precej, ja samo ne moram. Ja, lep pozdrav. Ne še ja, dajte, večina je. Lep pozdrav vsem skupaj. Mi smo imeli zdajle pogovor s civilno iniciativo, tudi županom. In se mi zdi, da smo si povedali tisto, kar nas, kar je problematika. Smo prišli poslušati. Seveda nismo želeli tega storiti pred volitvami evropskimi, ampak danes, zato da so zadeve nekoliko bolj umirjene, seveda razumemo, da imajo ljudje tudi pomisleke. Nikoli nismo rekli, da migrantskega problema ni, seveda je problem in sicer gre tudi za tihotapske združbe, pravzaprav za organiziran kriminal.
in pogovorili smo se oziroma ugotovili, da je potrebno seveda še ukrepiti tudi policijsko prisotnost in pa seveda še določene druge ukrepe. Policija tudi je že nakupila ali pa še bo tudi tehnično opremo, tako da varovanje meje poteka v skladu tudi s pričakovanji. Zagotovo pa ostajamo naprej v stiku in seveda pa ne moremo pristajati na takšna in drugačna strašenja, ki so včasih motivirana tudi politično, ampak tukaj ne mislim župana in ekipe z občine oziroma civilne iniciative, ampak mislim na kaj drugega. Tako da naše sodelovanje bo potekalo naprej, pogovor je bil odkrit in verjamem, da bomo v bodoče tudi sodelovali pri teh vprašanjih, ker ljudje tukaj seveda si zaslužijo, da se jih tudi jemlje resno. Hvala lepa, še župan, potem bo pa možno za vprašanje. No, jaz lahko povem, da je bil pogovor odkrit, tako kot je povedal tudi predsednik vlade. Mi smo povedali naša stališča, izpostavili smo naše probleme, ki so podobni, kot so bili tudi že v preteklosti. Jaz sem tudi predsedniku vlade povedal, da je minister Poklukar danes že četrtič pri nas. V tem času so se zgodili določeni ukrepi na meji, vendar, na žalost, moram poudariti, da je od takrat, v tem času, ko nas je obiskal prvič, se je število nezakonitih prehodov državne meje podvojilo, kar za nas ni sprejemljivo. Dobili pa smo zagotovilo predsednika vlade, da se bodo sprožili dodatni ukrepi, da bi se to stanje spremenilo in upam, da bo tako tudi res. Hvala. Vprašanje? Kaj so te dodatni ukrepi, kar je zdaj gospod Rojc izpostavil? No, večja prisotnost policistov, še večja, čeprav se je povečala, vendar o številkah seveda ne moremo govoriti, ker kakšna policija bi bila, če bi razkrivala vse svoje taktike in število ljudi. Potem tudi seveda dodatni vojaki bodo prišli na mejo. Nakupuje se pa tudi zlasti tehnična oprema, to so pa droni za nadzor in pa seveda tudi tehnične ovire, kjer bodo to, se pravi panelna ograja, kjer bo to še potrebno, tako da se dela na tem. Je pa res, da se podatki, tisti, ki jih včasih slišimo in tisti, ki jih imamo, tudi razlikujejo. Ne? Mislim, da je policija vendarle kar uspešna pri pridržanju migrantov nezakonitih. Je pa res, da gre za, kot sem povedal, organiziran kriminal, in je potrebno predvsem sprovajalce izločiti iz prometa, če tako rečem. Kajti sprovajalci so tisti, ki izvajajo ta kriminal in jih je treba aretirati, zato da bo tega manj. In to je ključni problem. Ste govorili tudi o registracijsko-migracijskem centru? Ne, sej to je bila ena taka zgodba, kjer se seveda ni imelo vseh podatkov oziroma je bila izkoriščena tudi v kakšne namene. Ta center, ta hip seveda ni potreben. To gre za takrat, če bi se ponovil migrantski val, kot je bilo 2015, takrat bi bilo tudi po zakonodaji to potrebno vzpostaviti. Ne gre pa tukaj za, da je to potrebno narediti zdaj. Nikakor ne. Lahko pokomentirate še ta incident včeraj iz Notrskega v povezavi s temi tihotapskimi družbami? Ja, policija primer preiskuje, kaj več bo mogoče povedala direktorica policije, ker ni moje, da to komentiram, ni moja pristojnost. Gre pa seveda za primer, kakršni se dogajajo in je slovenska policija kar uspešna pri odkrivanju. Moram pa reči, da v izogib kakšnim takšnim in drugačnim spet sugestijam, kako je ravnal policist ali je ravnal pravilno ali ni pravilno, mislim, da je ravnal strokovno in tako je tudi prav. Gospod premier, lahko še ena off-topic.
ampak glede danes v Luksemburgu zelo pomembna zadeva se odvija za Slovenijo, mogoče na vaša misel, meni kako bodo sprejeli naše dobro. Ja, nisem član sodišča, tako da to težko komentiram. Hvala lepa. Hvala. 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 Lahko še z gospodom, z gospod Bobnar in z notranjim ministrom. Ja. Kaj nam lahko pokomentirate včerajšnji dogodek na Vrtojbi? Ja, torej policista sta s svojim ukrepanjem hitro in učinkovito pravzaprav preprečila morebitne nadaljna ogrožanja, onesposobila osumljenca kaznivega dejanja. Intenzivno delamo kriminalistično preiskavo, pravzaprav vse smeri, sodelujemo s sosednjimi varnostnimi organi. Zaenkrat je ugotovljeno, da je osumljenec prišel iz italijanske smeri in seveda za vsa zahvala gre pravzaprav policistoma, ki sta s prisebnim ukrepanjem preprečila pravzaprav še kakšno hujšo kaznivo dejanje. S taksistom in policistom je vse v redu? Policistu je bila nudena tudi ustrezna psihološka pomoč, nudena seveda zdravniška oskrba, prav tako tudi osumljencu. Na podlagi zakona o nalogah in pooblastilih policije pa sem ustanovila komisijo, ki se v takih primerih vedno ustanovi, da se preveri uporaba prisilnega sredstva. Hvala lepa. Kaj pa tukaj na tem območju vloga policije pri reševanju migrantske krize, prehajanju meje? Torej, slovenska policija vsakodnevno seveda sodeluje z lokalno skupnostjo. Naš interes in namen je tak kot lokalne skupnosti, zagotavljanje varnosti. Ocenjujemo, da lokalna policijska postaja učinkovito opravlja svoje naloge, seveda pa tudi z državnega nivoja intenziviramo svojo prisotnost na tem območju, prerazporejamo kadrovske sile, sodelujejo tudi pomožni policisti, sodelujejo pripadniki slovenske vojske, mejo nadziramo in zagotavljamo varnost tudi z uporabo tehničnih sredstev in seveda v sodelovanju z lokalno skupnostjo bomo tako delali še naprej. Je že odločeno, koliko policistov več bo zdaj na tej meji? Gospod premier je govoril o tem, da bo več policije in več vojakov. Torej, o številki seveda ne morem govoriti, bom rekla čisto iz taktičnih razlogov. Zagotovo pa smo po zadnjem obisku tukaj v Ilirski Bistrici, kamor seveda vedno, bom rekla, z veseljem pridemo, ker naš namen je ravno izmenjava informacij z lokalno skupnostjo. Smo že povečali število policistov in glede na varnostno situacijo bomo temu še sledili. Prav tako smo zaprosili tudi za dodatno število pripadnikov slovenske vojske, ki pa že sicer uspešno delajo s policisti na tem območju. Hvala lepa. Pozdravljeni. Gospod Poplukar, četrtič ste tukaj. Kaj se je v tem času spremenilo od prvega obiska do zdaj? Ja, Ilirska Bistrica je ena izmed občin, kjer je prihod ilegalnih migrantov nekoliko povečan. Res je, da sem prišel lani v jesenskem času, ko vemo, da je teh prehodov nekoliko manj ravno zaradi vremena in mraza. Res je tudi, da se povečuje ilegalni prehodi v Republiki Slovenijo. 5300 in še nekaj jih je bilo letos v tem letu. Policija intenzivno preprečuje ilegalne prehode in jih tudi uspešno vrača, več kot polovico se jih vrne v Republiko Hrvaško. Mi z različnimi ukrepi, tudi od mojega zadnjega obiska tukaj, povečujemo število tako policistov, ki so v vidnem polju in pa, bom rekel, tudi v tem nevidnem polju delovanja. Nekako krepimo tudi sodelovanje slovenske vojske in to je bila ne nazadnje tudi prošnja lokalne skupnosti tukaj na Ilirsko-Bistriškem, da bi povečali še del slovenske vojske na tem območju. Je pa res, da je policija pri prijetju ilegalnih migrantov uspešna in da jih tudi vračamo na Hrvaško. Velik problem so tihotapske združbe oziroma posabljeniki, to je res velik problem. Policija je prijela leto že več kot 130 tihotapcev in jih tudi uspešno sprocesirala, tako da to je glavni problem ilegalnih prehodov in tudi velik zaslužek posameznih tihotapcev in pa tihotapskih družb. To želimo preprečevati tudi v prihodnje. Na kakšen način se prihajajo iz tujine? Večina tihotapcev prihaja iz tujine, je pa, in tudi tujcev, je pa tudi nekaj slovenskih državljanov.
Na kakšen način to preprečujete oziroma kakšna oprema se sprejema? Ja, policije sodelujejo z ostalimi policijami na zahodno-balkanski poti, tudi z Italijo in z medpolicijskim sodelovanjem, seveda pa tudi z ukrepi, ki jih imamo v notranjosti države, preprečujemo ta tihotapljenja. Je pa res, da prijemamo sprovajalce in jih tudi sproti procesiramo, se pa ugotavljajo tudi, kje te, odkot izvirajo te kriminalne združbe in tudi z intenzivnim policijskim sodelovanjem se poskuša te kriminalne združbe razbiti. Govorimo o velikih zaslužkih, kako te o tem poveste? Ja, policija nekje razpolaga z oceno, da iz Grčije do Italije stane pot enega ilegalca med 5 do 7 tisoč evrov in pa prehod slovensko-hrvaške meje med 100 in 300 evri. To so ocene policije, s temi tudi jaz razpolagam. Vidimo, da gre tukaj za velike denarje, za velike zaslužke in to je tudi gonilo pravzaprav kriminalcev, da te ljudi še toliko bolj intenzivno spravljajo čez vse meje držav na zahodno-balkanski poti v ciljne države Evropske unije. Kaj iz te greste še naprej, ne? Ja, danes nadaljujemo z obiskom še v občini Kostel, kjer je tudi ena od kritičnih točk in pa seveda občino Črnomelj. Se želimo tudi pogovoriti z župani in mislim, da je to uspešno komunikacija z lokalnimi skupnosti je potrebna in pravzaprav tudi sam se vedno udeležujem vseh teh sestankov, kjer je to potrebno in mislim, da izmenjava informacij tako po telefonu kot tudi, bom rekel, z obiski občin je pomembno in pomembno pripomore k večji varnosti na teh obmejnih področjih. Še to, glede mešanih patrulj na meji z Italijo, Mešane patrulje z Republiko Italijo so vzpostavljene od 1. julija, gre se za policijsko sodelovanje policij dveh držav. Mešane patrulje so vzpostavljene za preprečevanje tihotapljenja migrantov in pa za nadzor sekundarnih migracij. Ni pa to edina oblika sodelovanja policij med Slovenijo in Italijo. V preteklosti je znana policijska akcija dveh kriminalističnih policij slovenske in italijanske, ko so uspešno preprečili in pa razbili tihotapsko družbo, ki se ukvarjala z preprodajo derivatov. Da se smo živo srečali z italijanskim notranjim ministrom Salvinijem, v petek je bil Trst kar jasen, zapečatiti mejo Slovenijo. Z italijanskim notranjim ministrom gospodom Salvinijem sva imela poglobljen pogovor po telefonu, dogovorila se vse, da se sreča v naslednji četrtek v Helsinki, v drugu sveta ministrov za notranje zadeve, verjamem, da bo tudi v teh pogovorih.